pa smo prispeli do že moje zadnje učne ure v letošnji mali šoli prazničnega ustvarjanja in tokrat se bomo poigrali z številkami. Kar nekaj številk je pred menoj, kot lahko vidite, izrezala sem jih s tem setom tako imenovanim adventne številke. Spodnji del pa je zalepljen zaradi tega, ker sem nekatere že uporabljala posamično, tako pa sem jih postavila nazaj na prvotno mesto in jih izrezala iz tega papirja potiskanega, ki sem ga pa na to zalepila na en fotokarton, da je vse skupaj nekoliko trdnejše in pa seveda osnova ne sme manjkati za samo voščilnico. Številke sem izrezala vsako po dvakrat in zalepila eno na drugo. Številke pa sem izrezala iz potiskanega papirja z tem namenom, da lahko vsa ta ostala števila, ki sem jih izrezala iz tega belega fotokartona in 25 košče iz rdečega papirja z bleščicami, preprosto zalepim na že vnaprej določeno mesto, ki ga izrez naredi, pa tudi robovi so dejansko vidni in meni osebno vse skupaj lepše zgleda. No, piškotu sem poudarila oči z črnim flomastrom in odzadaj mu tudi prilepim nekaj dvostranskega lepilnega traku, zato da se bodo te oči obdržale na mestu. Z belim tem gel rolerjem poudarim ta vtisnjen del na obeh rokah, na nogah to ni potrebno, ker se te kasneje ne bodo videle. In na to mu zalepim metulček, tudi tega sem izrezala iz papirja z bleščicami kot številko 25. Na to pa še enega zalepim na drugega, kot vedno, zato da pridobim nekaj dimenzije in debeline in ter čvrstosti. Na to pa robove pobelim takole z aplikatorjem in z belo blazinico in sicer samemu piškotu in pa obema zelenima listoma. Sedaj pa čas, da zalepim vse številke, tisto vmes je bila skodelica s kavo, ki jo človek nujno potrebuje pri takšnem delu. In precej pohitrila sem ta del, ker nima smisla, da tako dolgo čakate, preden jaz to vse zalepim. Seveda to traja nekaj časa, ampak meni je bil učinek tega všeč. To, kar vidite, je pa radirka, s pomočjo katere se odstrani kakšno odvečno lepilo, kot je bilo pri mojem primeru na nekateri številkah. Tu so še zadnje, nastane še 25. Sedaj pa lahko ta zgornji kartonček takole prilepim na samo osnovo. Da pa ne bo vse skupaj prepusto, pa dodamo še napis in pa seveda tisto zelenje in pa piškotka, ki smo ga že predhodno pripravili. In sicer za napis odtisnem srečen Božič. In ker se meni dosti krat zgodi, da ne vem, preveč prirežem prvi napis ali kaj podobnega, si odtisnem kar dvakrat in mi ostane za naslednjič. No, tukaj sem že odrezala po dolžini, pa skoraj pospravila giljotino in se spomnila, da moram tudi robove ob straneh. Takole uporabim ta lepilni 3D trak, ki sem ga nanesla na desni in levi strani, na sredini pa namenoma ne, ker bom sedaj tja zalepila to zelenje in pa potem še piškota. Takole jih bom zataknila za sam napis. In to je v bistvu zadnje dejanje še tako te voščilnice, kot tudi mojega dela male šole prazničnega ustvarjanja. Zelo, zelo sem vesela, da sem lahko bila tudi leto z vami in upam, da sem vas tudi kaj novega naučila. Za čisti konec pa še druga varianta v tej moji, lahko rekla, klasičnih barvah in sicer ekokarton in pa kombinacija z belim. Čau, čau, hvala!